Živjo in dobrodošli v mojem novem studiju. Jaz sem Rok, tole pa Roko Vlog. Pred nekaj časa sem objavil prvi video o mojem dronu. Tole Mavic Mini. Lej, kako sem len. Tudi registracija se mi ni dal naprintat. Jaz to kar pif na roke pa se otejpam. Dober je, za kjer ga je. In takrat, ko sem objavil ta video, ste se vsi oglasili, da bi radi vedeli več o dronih. Predvsej vas je takih, ki ste začetniki, pa ne veste, kaj z njim početi, kako snemati, kakšni dodatki pašijo gor, kakšna so predvsem pravila in kako se pripraviti na kakršen koli polet, pa pol vse to skupaj zmontirati v neki, kar je gledljivo. Ok, pojmo po vrsti. Zanimala so vas pravila. Tega tukaj žal ne boste zvedali. Kot prvo, nisem kompetenten, niti dovolj izkušen, nisem niti strokovnjak na tem področju. Če vas kaj zanima, pojdite na uradno spletno stran Javne agencije za civilno letalstvo Republike Slovenije. Najdete jo na caa.si. Tam boste najdel vsa pravila in pogoje, pod kakšnimi pogoji lahko letite, a rabite registracijo, a rabite med izpit. Vse lahko tudi tam opravite, plačate, naredite in potem imate. Kot vidite, jaz sem registriral vse, ker za minija rabaš samo to. Naredil sem pa tudi že izpit, ker je brezplačen in zakvane. Pa ne sem to. Če bi radi raztolmačena pravila, tukaj nimamo dost sajta. Zato so The Drone Show, slovenski The Drone Show, pripravili en krasen intervju z gospodom Janezom Kotarjem. Mislim, da traja zadeva skoraj 2 ure, ampak tam oni pregledajo vsa pravila, vse osnove, vse, kar se tega tiče. Pejte tja, bom dal link spodi, res. Janez in fanti iz The Drone Show, vam pa hvala. Gremo zdaj mi k tisti zadevi, zaradi kjer smo danes tukaj. Kot vidite pred mano na mizi, danes bomo govorili o dodatkih za drona. Zdaj, jaz imam specifično za Mavic Mini, ampak se vse dobite tudi za ostale modele. Tako da, gremo lepo po vrsti, kaj vse obstaja, ne bomo pa seveda vsega danes. Danes ena stvar. Mogoče dve. Torej, lahko bi govorili o nalepkah, barvnih. Lahko bi govoril o takih nalepkah, zučki, ne danes. Lahko bi govoril o teh pristajalnih nogicah za na teren, bomo kdaj drugič. Pa imamo te gumbke custom made za daljinca, bom enkrat drugič povedal. Pa imaš te ščitnike za propelerje, to je pomemben, ampak ne danes. Po tem rezervni propelerji, valjda so pomembni, sploh če so to tihi, da ne motel ljudi okoli sebe, tudi ne danes. Pa imamo sunshade, mogoče. Ali pa, ta glavna stvar, ki jo pa vsi rabite in brez nje ne morete biti, so pa filtri. To je najbolj pomembna stvar, ki jo rabite na vašemu dronu. Zakaj? Ha, Marjan, bom razložil. Danes bomo torej govorili o filtrih, natančneje o ND filtrih. Jaz sem si z AliExpressa naročil tele filtre. To so Sunny Life filtri in moram reči, da so odlični. V kompletu pride 6 filtrov, 4 ND filtri, potem polarizacijski filter in pa multi-coated UV filter. Zraven pa še na takale luštna krpica, ker valjda je treba filtre najprej pobrisati, če ne boste packi. Gremo zdaj zares. Torej, danes bomo govorili samo o ND filtrih. V tem kompletu pridejo 4 ND filtri, se pravi ND4, ND8, ND16 in ND12. Višja številka, bolj ND filtri zatemnijo zadevo. Zdaj pa, zakaj sploh uporabljati ND filtre? ND filtre uporabimo zato, da zatemnimo sliko in s tem zmanjšamo hitrost zaklopa in tako dobimo bolj naraven video, na katerega so oči navajene, a veš, in ne spade toliko v meter. Se bom pokazal na primerih. Torej, vi potrebujete hitrost zaklopa, ki je 2x večja od števila FPS-ov, s katerimi snemate. Torej, če snemate na 25 FPS-ov, potem mora biti hitrost zaklopa 1:50, torej 1/50. Če snemate na 30, 1:60. Če pa recimo snemate na 60, pa 1:120. Bo šlo? Rečemo, da bo šlo. Še nekaj. Jaz bi se rad opravičil, jaz sem se vse te stvari učil v angleščini in kakšna stvar mogoče v slovenščini ne znam prav lepo povedati. Tako da, če bo kakšen izraz mal bizaren, dajte me opozoriti, ampak se opravičujem vnaprej, ker pač zame je shutter speed, ne hitrost zaklopa. Pa ne vem, če je to prav. Pa aperture, ne odprtost zaslonke. Ok, nima veze.
gremo nazaj. Torej, ND filter na dronu je pomembno zato, ker ima dron vsaj Mavic Mini zaslonko z odprtostjo 2.8, sploh ti mu reče, pač aperture je 2.8, kar pomeni, da sprejema full ND svetlobe, kar v sončnih dneh pomeni, da mora biti hitrost zaklopa res visoka, da kompenzira in zatemni sliko. Zato nam tukaj pomagajo ND filtri, da bo lažje razumeti, sem šel jaz na teren in vam pripravil nekaj slikovnega gradiva. Torej, šel sem na polje, vzel približno isto črto in posnel 6 približno istih kadrov, da boste lahko razumeli razliko. Tole, kar zdaj gledate, je prvi posnetek in ta je narejen brez filtra. Za nalašč sem izbral lep, krasen, res sončen dan, da vidite učink filtra. Kot vidite, tukaj sem snemal na 1/3200. A se temu tako reče? V glavnem 1/3200, kar je ful preveč in izpade čuden. Pride pa razlika, ko date gor ND4 filter, se pa tako izmanjša s hitrost zaklopa na 1/2000. Ja, zdaj video zgleda že malo boljš, ampak to ni še nič. Kad damo gor ND8 filter, lahko snemamo z 1/800. Ampak nismo še tam, prej smo rekli dvakrat več, ne? Mi bi radi imeli kok. 1/50. Ja, mogoče nam to ne bo ratalo s temi filtri, ampak lahko se pa probamo vsaj približati, ker bo tako slika vsaj nekako malo bolj naravna. Gremo naprej. Če damo gor ND16 filter, bomo prišli do 1/320. Tukaj pa zadeve postanejo že precej bolj zanimive, ker ka pa damo gor ND32, dobimo šele pravo sliko v temu soncu, ker pridemo na 1/120, kar pomeni, če bi zdaj snemali v 60 fps in sliko potem lahko še upočasnimo, bi dobili krasno, perfektno sliko. Ampak je velika razlika, a ne? Dajmo zdaj pogledati, recimo z ND32 filtrom pa brez filtra. Primerjava. Kaj pravite? Je, a ne? Ok. Zdaj pa pridemo še do zadnje stvari. Sem rekel, da mogoče danes pokažem dve stvari. Ja, poleg filtrov vam zelo prav pride tudi tole. V takem vremenu, kot sem jaz snemal, sonce prebija, veter visoko. Kaj je tole? Tole je tak lens hood za dronija, ki mu naredi mečken sence. A veš, kakor tale zadeva za fotoaparat. Vidiš? To je isto za drona. Kar pomeni, če vam sonce blišči od strani ali pa od zgori, vam tole zna rešiti življenje, ker se mogoče sonce ne bo svetu direkt vlečo. To pa je uporaben. Nič, za vam pa ne ostane več drugega, kakor da skočite na internete, malo poskrolate, izberete si ene filtre, si jih naročite, počakate 3 mesece, da vam jih Kitajec dostav, pa uživate, koliko bo dobra slika. Ni za kaj. Hvala, ker ste si tole pogledali. Skočite na moj kanal, pogledajte si še ostale videe, pa kliknite subscribe, like, če vam je bilo vse skupaj všeč, pa v komentarje ne pozabite napisati, kaj bi radi videli naslednjič in katerega od dodatkov bi radi spoznali naslednjič. Se vidimo! Varno letenje, piloti!